Spoštovani in dragi gledalci, dragi verni, pa tudi tisti, ki niste verni. Prav lepo pozdravljeni pri tej naši oddaji o drugem vatikanskem koncilu in sedaj že sedma oddaja o pomenu, o razlagi, začetkih rožnega venca, ko smo v taki posebni situaciji sveta, da je potrebno moliti resnično iz duše in srca, seveda katoliško molitev, ki je najbolj razširjena, rožni venec, in tudi seveda druge molitve in se obračamo osebno k Bogu, naj se usmili v tej težki situaciji sveta. Zato je toliko bolj pomembna in vredna ta oddaja o rožnem vencu, tudi v okviru drugega vatikanskega koncila, z našim stalnim gostom, doktorjem Ivanom Pojavnikom, ki ga prav sedaj vsi lepo pozdravljamo. Prisrčno pozdravljam tudi vas, gospod Zoran, vse gledalce in poslušalce. Naj nam kraljica rožnega venca izprosi duha modrosti in strahu Božjega, saj uči svetopismo, da strah Gospodov je začetek modrosti. Kakor smo slišali v zadnji oddaji, je rožni venec čudovita in posebej Marijina molitev. Zakaj Marijina molitev? Zato, ker ona moli z nami, se vedno pridruži naši molitev in sprejema našo molitev v svoje roke. Papež Janez 23. je rekel, moja molitev je malo vredna, zato jo polagam v Marijine roke, v roke Božje Matere. To moramo delati tudi mi, kajti naša molitev je malo vredna zaradi naših grešnih navezanosti, sebičnih navezanosti, raztresenosti. Torej raznih motenj, zato ni brezmadežna. Če pa jo položimo v roke brezmadežne in jo ona sprejme v svoje brezmadežno srce, potem postane brezmadežna. Poleg tega jo okrepi svojo vsemogočno priprošnjo pri svojem sinu Jezusu. In tedaj molitev rožnega venca postane resnično mogočna in sveta. Nauk katoliške cerkve je, da verujemo v priprošnjo svetnikov, tistih, ki so že v nebesih, kakor pravi tudi knjiga Razodetja, da so bili poleg zaznamovanih na zemlji, so bili tudi tisti v nebesih, se pravi še v času zemlje in duhovne bitke na zemlji, ki so častili in slavili Boga, oprali svoja oblačila v jagnjetovi krvi. Priprošnja svetnikov, zato se obračamo, seveda tudi na našo mater, Devico Marijo, kakor jo imenuje Evangelij, ko jo je Jezus prepustil v varstvo Janezu in Janeza Mariji. Spremljali smo rožni venec, gospod profesor, od začetka do potem dodatka svetega Dominika, potem v vseh vidikih pomembnosti rožnega venca, vse do sem do tega 15. 16. stoletja. Kaj se je zgodilo v tem času? Tukaj bi omenil Tridentinski vesolni cerkveni zbor, ki je v presledkih zasedal zaradi težkih zgodovinskih razmer v letih 1545 do 1563. Torej in je začetek katoliške obnove, ki se je potem nadaljevala v naslednjih stoletjih. In bratovščine rožnega venca, ki so že bile pred tem koncilom, so se zelo razširile po Tridentinskem koncilu in so pomagale pri delu za katoliško obnovo. In
s to molitvijo rožnega venca so zmagovito sodelovali na tej prvi fronti. In to se je pokazalo v času papeža svetega Pija V, ki je bil takoj papež po Tridentinskem koncilu in je uresničeval ta Tridentinski koncil, ko si je nastopila turška nevarnost in je turško brodovje ogrožalo celotno Sredozemlje in tudi Italijo. Teda je on pozval vse katoličane, je izvršil nekakšno mobilizacijo za molitev rožnega venca, ne samo bratovščine rožnega venca. Vse je pozval k molitvi svetega rožnega venca, ko se je bližala ta bitka, ki se je potem odvila pri Lepantu, to je v zalivu Korinta v Grčiji, kjer je potem krščansko brodovje torej zmagalo v tej bitki zaradi molitve svetega rožnega venca. In zato je on postavil praznik rožnovenske kraljice 7. oktobra 1571 je bila ta zmaga, zato je ta praznik še danes obhaja 7. oktobra vsako leto, torej praznik rožnovenske device Marije. Molitev rožnega venca je pomagala Evropi pred muslimanskimi upadi in ropani, kajti to so bili ves čas od tega časa, ko so zasedli Severno Afriko, torej vpadi z ropanjem in pobijanjem. In to je bila pa bitka, ki bi uničila krščansko ladjevje in s tem na nek način ogrozila Evropo, pa je bila ta bitka čudežno dobljena, kakor ste dejal, in je to papež in vsi katoličani razumel, da je to po tej molitvi k Bogu, po Mariji, po molitvi rožnega venca. In tako je za nekaj stoletij bila menda Evropa rešena. Ali so še kakšne druge dejavnosti z tega časa, torej ko začenjamo v tem času praznovati rožnovensko Marijo, kraljico rožnega venca, ali je tudi molitev Angel Gospodov iz tega časa? Ne, molitev Angel Gospodov je že prej, iz 15. stoletja. Ampak, torej ne za nekaj stoletja, ampak za dobro stoletje, torej oziroma 200 let, je ta turška nevarnost ogrožala Balkan in potem Evropo. In tukaj turški cesar Mohamed IV. Je hotel zavzeti Evropo in uničiti krščanstvo. In je že zasedel Mađarsko, torej Ogrsko je že zasedel, in potem je sklenil, najprej je udaril proti Ukrajini, ampak tam je doživel poraze, turška vojska je bil odlični vojskovodja Sobieski, ki je večkrat porazil turško vojsko, zato je on zbral veliko vojsko in udaril proti Dunaju. Torej vojska 260.000 ljudi je obkrožila Dunaj in ga začela oblegati. In vodil jo je poveljnik Mustafa, ki je rekel, ko bomo zavzeli Dunaj, potem bomo udarili proti Rimu, proti Italiji. Tako da vsa zahodna Evropa je bila ogrožena in tukaj zdaj kristjani, torej ta papež, teda je bil papež blaženi Inocenc 13. so pozivali kristjane k obrambi Evrope in se je zbrala krščanska vojska, ki jo je vodil ta Sobieski Poljak, kateri so bili Poljaki, potem neke avstrijske čete in bavarske čete, 60.000 mož. Torej 60.000 mož se je zbralo pri Dunaju, jaz sem bil tam na tistem hribu blizu Dunaja, kakšnih 10 kilometrov stran od Dunaja.
odkoder je ta potem ta vojska prišla v napad in je imela na zastavah napisano Marijino ime in vojaki so vzklikali Marijino ime in podpirala jih je molitev, torej rožnega venca, celotne cerkve. In tako je ta vojska 60 tisoč vojakov čudežno porazila turško armado, torej, ki je imela ogromne izgube in je zbežala izpred Dunaja. In je tako ta zmaga bila pomembna za nadaljno zgodovino Evrope, ker je rešila Evropo, torej zahodnjo Evropo pred uničenjem. Kajti ta turški cesar je grozil, da bo uničil krščansko Evropo in krščansko vero. In spomin na to zmago je potem papež blaženi Inocent 11. postavil praznik Marijinega imena, ki se je obhajal do drugega vatikanskega koncila in deloma še se obhaja po drugem vatikanskem koncilu. Prej je bil obvezen praznik. Slovaki recimo imajo še vedno obvezen praznik. Slovenci so dali torej neobvezen praznik, ampak obstaja še ta praznik spomin na to čudežno zmago, torej pri Dunaju praznik Marijinega imena. To mislim, da nihče ni vedel od gledalcev, sedaj tudi jasne, da je ta praznik povezan z zmago na Dunaju. Zanimivo je pa to, da islamski zavojevalci, ki so vdirali vedno v Evropo in pustošili Rim, ne mislim, da tudi nekajkrat izropali, so imeli to taktiko, da ko so zavzeli neko ozemlje, so s tem, da so pobili moške, tako močno, da se potem ni mogla več država dvigniti nekaj sto let, tako da vidimo, da so bili v Španiji 600 let, potem recimo Srbiji 500 let, Madžari, mislim, da ne vem, 200 let ali nekaj takega, polovico Madžarske. In to vse je za stoletja. Potem so navadno odpeljali sužnje, mlade fante za janičarje ali pa za sužnje. Ženske odpeljali v hareme, tako da so moške, stare ženske, so usmrtili. In potem se država več ni mogla dvigniti gor. Torej, vidimo, da praktično vse muslimanske dežele so bile na ta način zavojevane, razen na nek način Indonezije. Torej, vsa severna Afrika, ki je bila krščanska, vse dol Perzija in vse, pravzaprav čisto vse muslimanske države so tako nastale z zavojevanjem. Indonezija nekako z oznanjevanjem pa z trgovci. Tako da je ta nevarnost seveda aktualna, zato ker izvira iz samega začetka islama, ko so tako na ta način začeli ravnati po navodilih seveda svojega vojskovodje. In je prav, da se tudi danes, kot pravite, kakšne zmage so bile zaradi rožnega venca, moli rožni venec tudi v duhovno obrambo krščanske kulture in vere in na vse zadnje zahodne civilizacije. Vidimo, da se v tem času zdaj zbirajo mnogi moški po mestih, da kot samo oni sami, torej brez žena, molijo rožni venec in je ta aktualizacija molitve rožnega venca v tem tudi času, ki je moralno in duhovno izgubljen, seveda v teh kriznih časih skozi zgodovino in tudi sedaj zelo dobro došla. Kakšna je bila usoda teh marijinih kongregacij, ki so molili rožni venec in organizacij, potem naprej še po teh vojaških, bi rekel, duhovnih in vojaških zmagah rožnega venca? Da, tukaj je treba omeniti, da zaradi teh zmag je Marija prijela naslov kraljica zmag.
rožnovenska kraljica, zmagovalka nad vsemi herezijami in pomoč kristjanom. Zdaj, v 18. stoletju, torej so bile, še naprej so obstajale te bratovščine, tudi v 19. stoletju vemo, ampak v 18. stoletju je nastopil neki duhovni preobrat zaradi razsvetljenstva. Torej, razsvetljenstvo je prodiralo tudi v katoliško cerkev in del teologije, del teologov se je okužil z duhom razsvetljenstva, torej so postali sekularizirani teologi, to se pravi zemeljski in podzemeljski teologi, ki so se bojevali zoper vse ljudske pobožnosti, zoper romanja, zoper molitev rožnega venca, torej zoper vse ljudske pobožnosti, češ da gre tukaj za fanatizem. Potem so se bojevali tudi zoper redove, redovništvo. Obrnili so hrbet svetemu Tomažu Akvinskemu in skolastiku in so se naslonili na te razsvetljenske filozofe. Ne? Torej, to je bilo zadnje usodno, ker so postali, torej so izgubili vero in so postali zemeljski in podzemeljski teologi, torej in častilci boginje matere zemlje. Ampak njihov vpliv je bil usoden, tako recimo tukaj v Avstriji, Avstro-Ogrski, da je ta razsvetljenski cesar Jožef II. Pod vplivom te teološke miselnosti razpustil 600 kontemplativnih samostanov, potem Klarisa, ki je bilo 5 samostanov, 4 ali 5 samostanov v Sloveniji, je ukinil. Vse te samostane je razpustil, češ da niso ekonomsko koristni. Ampak s tem je zadal Avstriji tak duhovni udarec, od katerega si več ni opomogla. Torej, ta razsvetljenska miselnost, ki je prodirala v katoliško cerkev, bila zelo škodljiva. Torej, za ljudske pobožnosti, za ljudsko virnost, potem tudi na ravni klera in redovne. Razsvetljenstvo, pravite, je škodovalo predvsem zaradi odpada od vere. Možno pa je, da tako kot Tomaž Akvinski, da se uporablja razum, pa vseeno ti je v oporo v odnosu do Boga in vere. Tako da ni nojno, da uporaba razuma, kakor so hoteli to prikazati, da je proti Božje, da vodi k odpadu od Boga. Jožef II. Pravite, je razpustil mnoge kontemplativne samostane in seveda, preprosto povedano, ukradel premoženje vseh teh samostanov in se tako nekako finančno še ojačal. Kako je potem rožni venec preživel naprej? Torej, rožni venec je preživel, ker tisti, ki so imeli viro, so še naprej molili rožni venec. Ampak ta vpliv razsvetljenstva potem je bil tudi na škofe, ker se je pojavil tako imenovani sredobežni pluralizem. Recimo v Avstriji je večina škofov podpirala Jožefa II., ki je hotel ustanoviti nacionalno cerkev ločeno od Rima. To je bil sredobežni pluralizem na ravni škofov, ki se v Avstro-Ogrski imenuje Jožefinizem. Nekaj podobnega smo imeli v Franciji, galikanizem, ko so isto škofje oziroma francoske kralje si je podredil škofje in se je hotel podrediti še papeža. Potem v Nemčiji episkopializem ali febronianizem, kjer papež naj bi bil samo notar, tisti, ki zapisuje, kaj delajo škofi. Torej, to je oslabilo cerkev, ta sredobežni pluralizem na ravni škofov je oslabil cerkev in potem še janzenizem, torej janzenizem, ki je bil kriva vira. Zakaj kriva vira? Zaradi tega, ker je skrajno poudarjal Božjo pravičnost, skrajno zmanjševal Božje usmiljenje, tako ponaredil skrivnost Boga,
Tako da janzenistični škofje, duhovniki in teologi so pripuščali vernike samo enkrat ali dvakrat na leto k spovedi in k svetemu obhajilu. Zaradi tega je potem začela upadati ljubezen v katoliških narodih in ti janzenistični škofje in duhovniki, teologi so bili potomci farizejev, so potvorili torej, skrivnost Boga in so pripravljali pot modernemu ateizmu, zato ker ta ohladitev ljubezni v katoliških narodih je omogočila potem pohod ateizma. To, kar ste omenil, da so poskušali v evropskih državah prevzeti oblast nad škofi in na nek način nad papežom, se je pa dejansko zgodilo v Angliji s Henrikom VIII, ki je potem sebe oklical za vrhovnega duhovnika cerkve in je to velja še danes. Pri tem dal obglaviti svojih 8 žena z raznimi krivimi obtožbami. In to je v bistvu začetek anglikanske cerkve. Vidimo pa, da se ne razvija najboljša anglikanska cerkva, da ima težke probleme, razne disciplinske in druge zadeve se uvajajo, vera pa še veliko bolj ugaša v Angliji, pri anglikanizmu kot pri nas, pri katoličanih. In mnogi anglikanci ravno zaradi katoliške vere, nek način pravovernosti, če smem tako reči, pristopajo v katoliško cerkev. Rožni venec, pravite, v tej duhovni bitki, prva fronta linija v svetu, ki se bori z zlom in za duše cerkev, torej nikoli ni odstopila od rožnega venca. Kaj so rekli papeži še v zvezi z rožnim vencem? Da, seveda. Tukaj imamo Leona 13. Kajti ti procesi, ki so bili v 18. stoletju, so se nadaljevali v 19. stoletju. Ne pozabimo, da konec 18. stoletja je bila tako imenovana francoska revolucija in potem Napoleon, ki je osvajal Evropo, hotel osvojiti tudi Rusijo, ampak je v Rusiji doživel velik poraz in izgubil pri umiku 700 tisoč vojakov. Torej, ti procesi so se nadaljevali, ker razsvetljenstvo je vodilo močno proti evangelizacijo, je prodiralo v katoliške narode, potem v šole in univerze. Zoper ta proces sekularizacije katolištva je nastopil papež Leon 13., ki je vodil cerkev v letih 1878 do 1903. In ga je Janez Pavel II. Imenoval v svojem pismu o rožnem vencu, ga je imenoval papež rožnega venca. On je močno poudarjal, da se mora povečati pobožnost do presvete Božje matere in molitev rožnega venca. Tako je leta 1883 z encikliko Vrhovni apostolat vzpostavil oktobrsko pobožnost rožnega venca. Prezapovedal je, naj bo mesec oktober posvečen molitvi rožnega venca v vseh cerkvah, torej v katoliški cerkvi, kar se je potem ohranilo do danes. In orisal je tudi pomen torej svetega rožnega venca, kajti napisal je še 8 okrožnic o rožnem vencu. Verjetno je nam to vplivalo tudi videnje, ki ga je imel 13. oktobra leta 1848 med sveto mašo, ko je videl, kako se je pekel odprl in potem, kako so trume demonov, kakor neki dim se je valil iz pekla na zemljo. In on videl potem, da te trume demonov, ta dim, je potem povzročal revolucije in vojne, kar se je potem zgodilo, vemo res, v 20. stoletju in se še dogaja do današnjega dne.
Vse te revolucije, ali pa vsaj večina, so dejali, torej so tudi določeni dokazi, da so se začele z glavah različnih tajnih organizacij, ki so bile vse proticerkvene. Kako je bilo s preganjanjem cerkve v francoski revoluciji, torej po francoski revoluciji? Tam je bila cerkev torej tudi izrazito preganjana in posebej, mislim, da potem vseh drugih revolucij, tudi v Meksiku in v drugih državah, kjer so bile take ali podobne revolucije, se je dogajalo preganjanje cerkve. Ali je cerkev potem imela neki posebni status, rekel, neke nezaželjene organizacije ali kako? Da, v francoski revoluciji to je bilo grozno preganjanje cerkve torej v Franciji. So zaplenili vse cerkve, izropali vse cerkve. Še danes so vse cerkve v Franciji v lasti države. Ne v lasti cerkve, v lasti države, takrat od francoske revolucije. Potem so pobijali duhovnike in škofe. Iz Francije je v času francoske revolucije zbežalo 40.000 duhovnikov. 40.000 duhovnikov. Torej bil grozen teror. Grozen teror in potem pobijanje tudi redovnic, ukinitev redov. In kot je pisal neki papež v času revolucije, on je rekel, da ta revolucija je tako brezbožna, da je usmirjena k osvojitvi celotnega sveta. Torej pri tej revoluciji so se zgledovali drugi revolucionarji. Kasneje, ne, vse revolucije nekako so bile povezane, so še danes povezane s to francosko revolucijo. Ampak seveda, rožni venec je ostal pri tistih, ki so molili in ko je videl to duhovno opustošenje, ta papež Leo XIII, je morda, torej po Božjem navdihu je on spoznal, torej da rožni venec je učinkovita molitev in zdravilo, in sicer pravi za evangelizacijo katoliških narodov, potem pravi je učinkovito zdravilo proti sekularizaciji katoliških narodov, potem je učinkovito zdravilo zoper izgubo vire v katoliških narodih, kajti on že govori, da se širi odpad v katoliških narodih. To on je govoril proti koncu 19. stoletja, kar je potem naraščalo, vemo, v 20. stoletju. Potem je videl učinkovito zdravilo proti prodiranju raznih dualističnih ali protikrščanskih ločin, kajti te ločine so vodile najbolj sistematično proti evangelizacijo. Torej, zato je rekel, da je treba moliti, vztrajno moliti rožni venec, da ta molitev mora biti enodušna, vztrajna in množična, če se hočemo upreti temu pohodu sekularizacije. To je isti papež, ne, ki je zapovedal tudi molitve Sveti nadangel Mihael, braj nas bojo zoper hudobnega duha po vsaki sveti maši in je bila potem to, ta molitev je bila potem po drugem vatikanskem koncilu ukinjena. Je to isti papež? To je isti papež, ki je glede na tisto videnje, ki ga je imel 13. oktobra 84, točno 33 let pred čudežem soncem v Fatimi, je on takoj po tem videnju napisal dve molitve, in sicer Sveti nadangel Mihael, ki je bila bolj dolga, ampak v času Pija 11. so jo skrčili. In potem še molitev za spreobrnitev Rusije, ki je bila kratka molitev, in je ukazal, naj se ti dve molitvi molita po vsaki sveti drugi maši, vsaki sveti maši, in to se je delalo do drugega vatikanskega koncila. Ampak drugi vatikanski koncil ni ukinil, uradno, nikoli ni bi so bile ukinjene te molitve, nikoli. Ne prva, ne druga. Papež Janez Pavel II. Je znova priporočil molitev
svetemu nadangelu Mihajlu, ker ta molitva je aktualna zaradi, ker je močen egzorcizem proti delovanju podobnih duhov, ki zdaj se zdi, kako da je pekel prazen v tem smislu, da so ti demoni zapustili torej pekel in da imajo počitnice na zemlji, ne? Ker biti v peklu je grozno, veste. Gre pa tudi za te dokumente, ki so prišli papežu Leonu 13. v roke, o tem dokumenti, kako naj se uniči cerkev, kaj je končni cilj, da je nekje na robu in je potem on sam dal razmnožiti te dokumente, da so ljudje videli, kaj nekateri načrtujejo, različne organizacije. In pa, kot pravite, imel še tudi to videnje. Ampak danes pa smo že skoraj v tej situaciji, kot so si jo zaželeli ljudje, ki so bili navdahnjeni ne z Bogom, ampak z drugim, se pravi, sovražnikom Božjim, nasprotnikom, da je cerkev nekje na robu, da so samo še nekakšni entuzijasti v cerkvi in recimo v mestih se manjšajo ali pa so skoraj na nuli poroke cerkvene, obiski svete maše, krsti, pogrebi, tako da je situacija v zahodnem krščanskem svetu ali Evropi na nek način zdaj porazna. Da, to je res, ker ta proces je šel naprej in tisti okrožnici proti liberalizmu, on napovedal revolucije in strahu vlade, bodo prišli in to se je zgodilo v 20. stoletju tiranije. To je vse preroško videl in napovedal. Ampak videl je zdravilo, kot sem omenil v molitvi rožnega venca, kar bom še obravnaval v tej oddaji. Paš pa zdaj bi omenil Origena, tega teologa, krščanskega teologa iz 3. stoletja, ki je komentiral 5 Mojzesovih knjig, imel pridige za laike, torej ta duhovnik Origen, in omenil bi njegovo homilijo, 6. homilijo o 3. Mojzesovi knjigi, ki je Levitik, v kateri pravi takole: če hoče kdo biti duhovnik, naj posnema Mojzesa, naj posnema Arona. Kaj je rečeno o njiju? Da se nista oddaljila od Gospodovega šotora. Mojzes je nenehno se mudil v Gospodovem šotoru. Kaj je bilo njegovo delo? Ali je od Boga nekaj se učil, ali je sam ljudstvo poučeval? To sta deli duhovnika. Ali se od Boga uči z branjem in premišljevanjem svetega pisma, ali pa ljudstvo poučuje in uči to, kar uči sveti duh, ne pa svojih zamisli. Origena, torej ste omenil, on je bil v katerem stoletju? Tretjem stoletju. V tretjem stoletju. In je to naloga duhovniku, da se uči in da poučuje Božje ljudstvo, kot pravite vi, oziroma je rekel on. In prav to naj bi bil tudi rožni venec, če sem prav razumel, da uči o teh skrivnostih in duhovno prisvaja svetega duha, ki nas vodi v vso resnico. Kakšna je povezava med Origenom in rožnim vencem? Da, tukaj najprej bi še omenil, da to delo, on pravi dobesedno takole, to delo opravlja bolest. Ne gre v vojne, se ne bojuje proti sovražnikom. Kaj dela? Moli. In dokler moli, zmaguje njegovo ljudstvo. Če popušča in spušča roke, tedaj je njegovo ljudstvo premagano in beži. Naj torej nenehno moli tudi duhovnik cerkve, da bo njemu podrejeno ljudstvo zmagovalo nevidne sovražnike Amalečane, to je demone, ki se bojujejo proti tistim, ki hočejo pobožno živeti v Kristusu. Mojzes je dvigoval na gori roke in so zmagovali, torej tako naj bi tudi mi molili,
k Bogu in zmagovali. Duhovno premagali vse te duhovne sile. Nekdo bi rekel, ja pa saj, o čem pa sploh govorimo, saj ni nobenih hudičev, ni zla, ni prekletstva, ni blagoslova, so samo nadaljevanke na televiziji in poročila in pokojnine in trgovski centri, kjer kupujemo majonezo in druge stvari s popusti. Torej, tega ni. Vendar, če vsak pogleda v svoje življenje, bo pa videl, kako je zlo prisotno in kako je njega in njegove starše in bližnje, kako ljudje trpijo zaradi tega zla. Torej, zlo je dejstvo na tem svetu in potem, ko se začnemo spraševati o izvoru zla, o smislu človekovega življenja, zelo hitro lahko pridemo na to duhovno pot in na molitev in na Boga in na spremembo življenja. Molitev torej je tista, ki nam po Svetem pismu zagotavlja zmago, kakor ste rekel. Torej, kako vi priporočate sedaj zopet molitev rožnega venca kot prve bojne fronte? Da, najprej bi omenil to, da origem v svoji razlagi se nanaša na drugo Mojzesovo knjigo, 17. poglavje, kjer je opisana bitka izvoljenega ljudstva z Amaličani. Jozue je na ravnini svojo vojsko se bojeval proti Amaličanom, amaličanski vojski. Mojzes pa je s palico v roki na vrhu hriba dvigal roke k Bogu v molitvi. In tedaj, ko je dvigal roke k Bogu v molitvi, tedaj je Izrael zmagoval in ko jih je spuščal, tedaj je Izrael doživljal zmago. In tukaj so vsi cerkveni očetje videli v Mojzesu, ki dviga roke k Bogu na gori s palico v roki, so videli predpodobo Kristusa na križu. Kristus na križu je vojskovodja, ki je svojim križem premagal vso to vojsko zla. Zdaj pa Origen je tudi to videl, da Mojzes je predpodoba Kristusa na križu, ampak on je poudaril, kar drugi cerkveni očetje niso poudarili, namreč, da Mojzes je tudi podoba molivcev in sicer duhovnikov in škofov v cerkvi. Torej, ti imajo odločilno vlogo, člani klera, torej škofje in duhovniki in diakoni, imajo odločilno vlogo na ravni molitve. Torej, morajo biti na gori, torej s Kristusom, in dvigati svoje roke k Bogu, in to se pravi, vztrajati v molitvi in zlasti v molitvi rožnega venca, kjer je rožni venec, torej prva zmagovita orožje na tej prvi fronti, morajo se kot prvi bojevati na prvi fronti in morajo organizirati prvo fronto molitve. Ker pravi, če oni premišljujejo Sveto pismo, torej in potem učijo to, kar Sveti Duh uči, tedaj se širi Božja beseda. Božja beseda, ki ostreša kakor vsak dvorezen moč, torej Božje ljudstvo dobiva luč Božje resnice in Božje ljubezni, torej se okrepi in tedaj zmaguje v duhovnih bojih proti tej vojski zablod in zmešnjave. Ne? Torej, zato še kako velika je vloga klera, torej klera, škofov in duhovnikov, da organizirajo to fronto molitve in da se bojujejo svojimi enotami na tej fronti molitve. Ne? Odločilna vloga je vloga klera v cerkvi. Če je odločilna vloga vloga klera, potem je verjetno tudi najbolj vplivna vloga pri padcu cerkve in vere. Tako da imamo pastirji večjo krivdo pri tem odmiku ljudi od Boga oziroma tudi večje dolžnosti, kakor ste omenil. In naša prva fronta bi naj bila molitev rožnega venca, seveda tudi škofov in še višjih klerikov.
Kako je z molitvijo rožnega venca med duhovniki? Da, tukaj bi omenil Leona 13., ki je dobro vedel to, kar ste vi govorili. Torej, da je zmaga odvisna od molitve klera. Torej, zato vse enciklike, če berete te enciklike, če beremo te enciklike o rožnem vencu, vse so naslovljene na patriarhe, na škofe in škofe. Ne? Torej, na generale. Ker papež Pije XI je rekel, da škofje so generali, mi duhovniki pa smo častniki. Ne? Torej, zato je on skušal izvesti splošno mobilizacijo za molitev rožnega venca, za vsako dnevno molitev rožnega venca, najprej na ravni generalov. Vse njegove okrožnice so naslovljene na generale, na škofe, ti potem naj bi mobilizirali duhovnike, duhovnike pa naj bi mobilizirali torej ljudstvo, ne, vernike. In zato je on skušal oborožiti, zato je tako priporočal. On je skušal vse oborožiti, torej vse v katoliški cerkvi s to zmagovito molitvijo svetega rožnega venca. Torej, zato je izvajal to splošno mobilizacijo, torej za molitev svetega rožnega venca. Kako je izvajal to splošno mobilizacijo? Z okrožnicami, ste dejal, pa z ustanovitvami teh marijanskih družb oziroma družb molitve rožnega venca ali še kako drugače? Ne, glavna stvar so bile te okrožnice, ki so se kar vrstile zaporedoma v času njegovega potika. Torej, on je stalno spodbujal škofe, se pravi generale. Zdaj pa, seveda, kakor vidimo iz njegove učenja, je vladala takrat, torej morja megle na nižjih pobočjih cerkve. Torej, in večina škofov je podcenjevala nevarnost, torej, modernega Babilona, ali je podcenjevala globino skrivnosti, nepostavnosti ali krivičnosti. Torej, večina klera je takrat podcenjevala, to je bilo usodno, da so podcenjevali to napredovanje babilonskih armad, ki so osvajale šole, univerze, torej krščansko kulturo, oni so to podcenjevali. Po drugi strani pa so podcenjevali moč molitve rožnega venca. Torej, moč molitve rožnega venca, zato ta mobilizacija ni uspela. Torej, ni uspela, uspela je samo deloma, zato ni uspela zaustaviti tega procesa sekularizacije katoliških narodov. Tako da so prodirali laicizem, liberalizem, ideologije, racionalizem, so prodirali nezadržno naprej. Ja, počasi prihajamo do današnjega časa. Kako pa je z molitvijo rožnega venca nekje do drugega vatikanskega koncila in pa po drugem vatikanskem koncilu? Vidimo, da se je ta sekularizacija nezadržno nadaljevala in smo sedaj v posebni točki, kjer je odpad zelo velik, verjetno se bo pa še večji. Da, ta proces je, kot pravite, se nadaljeval. O tem bom jaz še govoril v prihodnji oddaji, pač pa bi za konec te oddaje omenil še tole. Zakaj ta mobilizacija, splošna mobilizacija, ta veliki poseg, torej Leona 13., zakaj ni uspel, zakaj ni v celoti uspel? Torej, tukaj v ozadju glavna ovira je bil teološko izobražen napuh na ravni klera, ker Bog se prevzetnim opira, ponižnim pa daje milost. Da je ta molitev rožnega venca silno ponižna, torej zahteva ponižnost, in tukaj glavna ovira na ravni klera, da niso molili rožnega venca in da niso sprejeli te splošne mobilizacije, je bila ta, da so zaradi napuha podcenjevali
torej to molitev rožnega venca, ki je globalizacijska molitev, zato ta splošna globalizacija, ki jo je Bog hotel po Mariji izvršiti po molitvi rožnega venca, ni bila izvršena. Ampak glavni vzrok za to je bil teološko izobražen napuh, kajti Bog se prevzetnim upira, ponižnim pa daje milost. Prva fronta molitev in molitve rožnega venca torej ni uspela. Ni uspela, bi uspela, če bi se izvajala, ampak ni uspela, kot pravite, ker se ni izvajala in ni bilo molitve, predvsem klera in torej višjega in nižjega, in tako da bo krivda na duhovnikih verjetno tudi danes velika zaradi upada vere in zaradi tega, ker se ne moli dnevno in osebno rožni venec. Torej, nam priporočate tudi danes verjetno molitev rožnega venca, nam in vsem našim gledalcem, za zaključek, ali ne? Seveda, za zaključek bi omenil, da ta kult lažnega človeka Boga, ki je naraščal v 19. stoletju, vpliv tega kulta je bil tudi na žalost na ravni klera, zaradi tega kulta, ker so preveč zaupali, torej v lažnega človeka Boga oziroma bili pod vplivom tega kulta. Torej tukaj v zadnju je napuh, zato ni uspela ta splošna mobilizacija, torej za molitev rožnega venca. Ta kult človeka Boga je naraščal v 20. stoletju, kult lažnega človeka Boga, naraščal in narašča v tem 21. stoletju. In kako sem že omenil v prejšnji oddaji, rožni venec je bil odločilno zdravilo zoper kult lažnega človeka Boga, kateremu smo izpostavljeni tudi danes. Zato, če bomo vztrajno molili molitev svetega rožnega venca, bomo zmagali nad tem kultom lažnega Boga in človeka, ker se bomo osredotočili vedno bolj v pravega Boga človeka, premišljevali Božje skrivnosti in prejemali zmagovito moč Božje milosti po Marijinem brezmadežnem srcu. Hvaljen Jezus in Marija. Na veko moj amen. Torej, najlepša hvala vam za vaše poučevanje Božjega ljudstva, sodelovanje v naši televiziji, v tej duhovni bitki sveta, oziroma za svet in za duše Božje cerkve. Spoštovani in dragi ljudje, in dragi verni, to je bil dr. Ivan Pojavnik, molitev rožnega venca skozi zgodovino in pomembne zmage, ki so se dogodile ob večjih akcijah in animiranosti Božjega ljudstva pri molitvi rožnega venca. In enako bo tudi v vašem življenju in življenju vaše družine. Vse dobro in lep pozdrav.